Kako imam lahko na telefonu poln Wi-Fi signal? A stojim sredi polja, kilometre stran od civilizacije? In ne, nimam drugega telefona v žepu z vklopljenim hotspotom. Imam pa tole majhno škatlico. To je D-Linkov Wi-Fi hotspot 4G LTE modem. Ime mi je Miha in danes bom predstavil, kje in zakaj je fajn imeti prenosno mobilno točko. Prva stvar, ki jo moramo narediti, je seveda pogledati, kaj dobimo v škatli. Zato na hitro skočimo v studio. Znotraj je klasična papirologija, modem, mikro USB kabel in SIM adapter iz nano v mikro velikost. Druga stvar, ki jo rabimo, je SIM kartica. Jaz sem jo kupil v Hoferju. Ko kupite novo SIM kartico, jo je treba ponovadi aktivirati. Hoferjeva kartica ni bila aktivirana, a sem jo vseeno dal direkt v modem. Na črno-belem OLED ekranu se je pojavil hot napis in zadeva je že delovala. Skoraj. S telefonom sem se povezal na Wi-Fi, odprl brskalnik, ker me je takoj pričakalo hot obvestilo, da je treba aktivirati kartico. Sledil sem navodilom in naložil njihovo aplikacijo. Za aktivacijo ti pošljajo SMS obvestilo, ki ga pogledaš tako, da se v brskalniku logiraš v nadzorno ploščo modema. Kako pa prideš do nadzorne plošče? Enostavno, v brskalnik vpišeš IP naslov 192.168.0.1. Tam vneseš uporabniško ime admin, geslo pa pustiš prazno. In tako si v nadzorni plošči modema. Seveda priporočam takoj dodati geslo za vstop zaradi vaše varnosti. Tu vidite SMS obvestila in s tem kodo za aktivacijo spreminjate ime Wi-Fi omrežja, jaz sem mu dal ime subscribe, ker je fajn, da tudi vi to naredite, da se naročite na moj kanal, ok? V glavnem, ko aktivirate SIM kartico, ste pripravljeni in Wi-Fi dela s polno hitrostjo. D-Link DVR933 je LTE Cat 6 modem, kar pomeni, da podpira hitrosti do 300 megabitov in upload do 50 megabitov na sekundo. Nanj se lahko priklopi do 32 uporabnikov, je dual band, kar pomeni, da oddaja 2,4 in 5 GHz omrežje po standardu AC1200. Nekateri boste rekli, da 300 megabitov ni veliko, ampak glede na to, da je to predplačniška kartica in da ponuja maksimalno hitrost 150 megabitov na sekundo, mislim, da to ne bo težava. Tudi v primeru, če imate naročnino z večjo hitrostjo. V modem lahko vstavite tudi micro SD kartico in iz nje delite datoteke ostalim uporabnikom. Baterija ima 3000 mAh in naj bi zdržala okrog 10 do 14 ur uporabe, kar po mojih izkušnjah drži. Napolni se v približno 4 urah. Ampak zakaj sploh imeti posebej škatlico za Wi-Fi hotspot? Vsak telefon lahko naredi dostopno točko, ne? Res je, ampak s tem tudi hitreje trošite baterijo vašega telefona in če delite dostopno točko recimo z družino ali prijatelji, so oni odvisni od vaše bližine. Če greste v države tretjega sveta, kot so recimo Bosna, Srbija, Makedonija, tam je prenos podatkov drag ko žafran. Zato tam enostavno kupiš SIM kartico lokalnega operaterja, jo vstaviš v modem in tako ste vsi varno in poceni na internetu. Ali pa če imate na obisku goste iz tujine in oni bi na pikniku radi brskali po netu, vam pa zato ni treba biti non-stop v njihov bližini. Ker je zadeva velika kot škatlica cigaret, jo lahko imate vedno s seboj v nahrbtniku, v torbici ali pa kar v avtu, če želite, da je ta non-stop online. Skratka, kar precej uporabna škatlica. Ampak to ni vse. D-Link so mi poslali še njihov stacionarni 4G Wi-Fi modem z oznako DVR960. Ta je namenjen za uporabo na vikendih, počitniških hišah, seveda pa tudi doma, če nimate druge možnosti. Ponavadi te modeme najdemo v apartmajih po Hrvaškem, kjer je dostop do optike ali kabla nemogoč in s tem zagotovijo gostom normalne internet hitrosti. Na vikendih oziroma kjerkoli postavite ta modem, pa recimo lepo služi kot dostopna točka recimo za nadzorne kamere, tako da od doma ali iz tujine vidite, kaj se dogaja na lokaciji, ko vas ni tam. V škatli poleg papirologije in modema dobimo dve anteni, polnilec in metriški UTP kabel. Na dnu imamo režo za SIM kartico in VPS gumb. Na hrbtni strani sta 2 gigabitna UTP porta za žično povezavo z računalnikom ter navoja, kamor našraufamo anteni.
V režu za SIM vstavimo kartico polne velikosti, tako da vedno shranite dele SIM kartice, saj vam s tem prihrani veliko težav. Jaz sem hvala Bogu to naredil in sem kartico z lahkoto adaptiral na prvotno velikost. Vse, kar nam še preostane, je, da vklopimo modem v elektriko in UTP kabel v računalnik. Hitrost v moji sobi je okrog 110 megabitov na sekundo in 40 megabitov uploada. Ampak saj veste, vse je odvisno, kak je signal. Ta modem ima oznako Cat7 in podpira hitrosti do 300 megabitov dol po tega in do 100 megabitov uploada. Seveda je dual band po standardu AC1200. Poskusil sem tudi malo gamet in v igri Call of Duty sem imel okrog 40 pinga, kar je sicer še enkrat več, kot ga imam ponavadi, a je to še vedno v mejah normale. Moje igre ne bi zboljšal niti, če bi imel ping 0. V nastavitve modema pridemo na isti način kot v mobilno enoto. V brskalniku pišemo IP številko, isto uporabniško ime, brez gesla. Vmesnik je identičen. Kaj pa vi pravite? Bi vam prav prišla taka zadevca? Napišite spodaj v komentar, če jo pa že imate, napišite, kje pa zakaj jo uporabljate. In hvala Delinku za podporo in hvala vsem, ker ste pogledali video do konca. Vse veste, kaj bom zdaj rekel. Like, share in subscribe, mi pa se vidimo v naslednjem videu. Subscribe. Čau. Gasi to, dosti imam.